Boštjan Goličič, šest tekem sicer ena je še pred slovensko reprezentanco, tudi vse še ni izgubljeno. Seveda ste športniki in se želite uspeha na koncu, čeprav vas čaka Kanada. Kaj bi rekli po tako zahtevni tekmi, kot je bila današnja Švedska? Ja, mislim, da smo danes igrali zelo dobro, da smo lahko ponosni na to predstavo proti takih hokejski velesili, kot je Švedska. Imeli smo tudi svoje priložnosti in bi lahko mogoče tekmo drugače obrnili, ampak je njihov vratar izjemno obranil. Prav tako je pa tudi naš kar celo tekmo rešval, tako da bi se lahko obrnili v obe smeri. Polna dvorana, je to še dodatni pritisk, čeprav je bil občutek, da vas enostavno prav veliko stvari danes ni motilo? Ja, danes je bilo veliko boljše igrati, kot prejšnje tekme, končno eno pravo vzdušje. Mislim, da vsak športnik lažje igra pred polno dvorano, tudi če navijajo za njega ali pa tudi proti njemu. In to je bila ena dodatna motivacija za nas. In mislim, da smo kar to polno dvorano dobro izkoristili v naš šprit, da smo se borili, dali vse od sebe, ampak žal je Švedska še zmer toliko bolj kvalitetna in je zmagala na račun tega. Boštjan Goličič, v četrtem napadu ste sicer igrali za lajka, se mogoče to sliši, da je to pač nekdo, ki pač mora biti tam zadaj, ampak prav od tega četrtega napada je marsikaj odvisno, kako je potem kompaktna in dobra reprezentanca. Za moj okus ste delo opravili dobro, ste fantje zadovoljni, se kaj pogovarjate o tem, oziroma kako ste sami podoživeli celoten turnir v tem četrtem napadu? Ja, mislim, da smo kar kot cel napad, da smo igrali zelo dobro. Mi probamo prinesti čim več energije za ostale tri napade. Probamo skozi izvrševati pritisk na njihove beke, jih zbijati in utrujati. V obrambi moramo pa skrbeti, da ne dobimo nobenega zadetka in da skozi izvajamo pritisk tudi v naši tretjini, da dokončujemo bodičke, in to je, mislim, da naša naloga tudi v igri z igralcem manj, probamo ne dobiti zadetka, to je pa del naše igre. Še Kanada, vaši predhodniki so prej kot ne vse povedali, vaš pogled na Kanado, ste mogoče navijač Kanade? Ne, nisem navijač Kanade, ampak lahko rečem, da je po mojem mnenju zaenkrat najboljša ekipa na tem turnirju, saj v Štokolmu, kar sem jih jaz gledal, so superiorni, so tudi Švede nadigrali, tako da bo, mislim, da naša najtežja tekma v ponedeljek. In v ponedeljek še vedno, ne glede na poraze, pokončne glave in pošteno srce, tako kot vedno doslej. Ja, mi bomo dali vse od sebe, nimamo več kaj izgubiti, lahko samo še pridobimo in šli bomo na to, da iztržimo dober rezultat. Srečno. Hvala. Golica, hvala ti. Ja,